v današnjih novicah med drugim. Kdaj je nadaljevanje obnove Šmihevske ceste? V Koprivnici prizidek šoli že stoji. Poostren nadzor ravnanja z odpadki. Lepo pozdravljeni. Šmihevska cesta je še edina vpadnica v Novo mesto, na kateri infrastruktura ni dokončno urejena. Po lanskem odprtju obnovljenega odseka od križišča do tankašne trgovine bi moral od tam naprej v smeri Košenic letos teči drugi del obnove, a se zapleta. Pozanimali smo se, zakaj. Naložba predvideva obnovo ceste ter izgradnjo pločnika in javne razsvetljave od odcepa za Šukletovo ulico do Košenic. Od pomladi se rok začetka obnove vse skozi odmika, pravi Štefan David. Krajani Šmihela tega ne razumemo, da se tako pomembna točka, črna točka Novega mesta ne da premakniti naprej. Z občine nadaljuje so jih obvestili, da postopki tečejo in da je začetek naložbe zamaknjen zaradi sprejemanja proračuna. Sprejem proračuna ali kakršnakoli politična drugačna razložitev ne more operativne izvedbe zadrževati. Gre ali za zamik ali za odmik, podarja David, ki župana v imenu Sveta krajevne skupnosti poziva k sklicu nujnega sestanka z direkcijo. Krajani namreč potrebujejo odgovor. Ta postopek je bil že javno naročilo peljan v prvi polovici leta strani Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo in je bil potem malo daljši izbor izvajalca, kaže, da se je nekoliko zapletlo pri tem izboru. Ni bil namreč izbran najcenejši izvajalec, zato je prišlo do revizijskega zahtevka. Macedoniji pričakuje podpis pogodbe v kratkem času. Med obnovo Šmihevske bodo dodatno obremenjene druge ulice, zato krajani pričakujejo, da se po sanaciji te ceste in škoda, ki se bo naredila na Kraljevi ulici, da se v bistvu sanira, preplasti, uredi na novo. Ob tem David opozarja tudi na udrtino na prometno obremenjenem odseku od Regrče vasi do Šmihela, o kateri so občino že seznanili. Vsekakor je obnova nujna, da le ne bi dotlej prišlo do kakšne nesreče. V Koprivnici pa vse teče po načrtih. Prej 20 kvadratnih metrov velika knjižnica, v prihodnje 80 kvadratov. Pa nova kuhinja in še druge izboljšave se obetajo v osnovni šoli skoraj 100 učenci in 3 oddelki vrtca. Gre za 730 tisočakov vredno naložbo, ki jo financira občina Krško, izvaja pa Kostak. Prizidek za 2 učilnici in knjižnico so začeli graditi poleti in dela tečejo brez prekinitve. Dozidava je že deloma končana, se pravi pokrita, potekajo inštalacijska dela. Pri kuhinji pa tudi deloma, v ponedeljek bomo začeli voziti hrano iz sosedne šole, ker bo kuhinja zaprta, tako da upamo, da bo v terminskem planu, kot je bilo določeno sredi januarja, že zadeva končana in se selimo v nove prostore. Ob odpiranju gradbene jame ni prišlo do nepričakovanih zapletov, zato izvedba prehiteva časovnico, pravi vodja gradbišča. Če nam bo vreme služilo, pa mislim, da bi do začetku naslednjega leta pridobili uporabno dovoljenje. Lani je bila šola deležna energetske sanacije in ko bodo opravljena tudi dela na prizidku, bo še vedno ostalo nekaj želja. Ja, želje so še vedno, ne, kakšne bodo možnosti, pa seveda drugo vprašanje. Atletska steza, kjer želimo tartan, to je tako od večjih investicij, sicer pa tekoče zdrževanje pa še vedno potrebno. Občina Krško dobro skrbi za svoje šole in želja je, da bi se to odražalo v okolju. S turistično zvezo zato odpirajo tekmovanje urejenosti okolice šol, pravi podžupan Silvo Krošelj. Aktivirali bomo en razred na šoli in pa seveda zaposlene na šoli, da bo okolica šole bolj privlačna, lepša in bolj vzdrževana. Spisan je že pravilnik o točkovanju in sestavi ocenjevalne komisije. Tako, dali smo zelenjavni vrt, seveda cvetje na okenskih policah, mogoče tudi kakšna zaseditev, kakšna cvetja, dreves, potem mogoče čebelnjaki, ne. Seveda pa vse urejeno, pokošeno, tako kot mora biti okolica šole, da naučimo naš otroke, kako delati z naravo. Nagrada za najlepšo šolsko okolico bo celodnevni izlet.
Tudi v Koprivnici bodo po zaključenih gradbenih delih učenci zavihali rokave, saj imajo šolski sadovnjak in čebelnjak. Ločevanje odpadkov in zbiranje v ustreznih zabojnikih sta nezadostna. Zato so zabojniki za mešane komunalne odpadke preobremenjeni, opažajo komunalni delavci. Kljub možnosti brezplačne oddaje odpadkov v zbirnih centrih se na ekoloških otokih še vedno kopičijo odpadki, ki tja ne sodijo. Zato so se na novomeški komunali odločili za poostren nadzor ravnanja z odpadki. Način ločevanja in zbiranja odpadkov na ekoloških otokih bodo v prihodnjih mesecih preverili na terenu, v vseh 8 občinah, v katerih jih tovornjaki tudi odvažajo. To nalogo od ponedeljka vestno opravlja Blaž Bučar v sklopu poklicne rehabilitacije. Začel je v Bršljinu. Odzivi so zelo dobri, no? Podpirajo našo akcijo, želi bi si občani tudi več takega nadzora. Vsi pravijo sicer, da ločujejo pravilno, da so drugi problem. Marsikje to drži, saj trud mnogih pokvarijo posamezniki, ki v zabojnike zmečejo vse možno, kar vanje ne sodi. Stanje je pa recimo, da več kot polovica je prav ločeno. Ali prideš pa do smetnjakov potem, ko je pa katastrofa, no? Je pa kot tukaj tudi vidimo pa problem. Zamešane komunalne odpadke recimo ne sodijo, ne? Za biološke, to je treba vse ločevati. Se pa hrano najde tudi v zabojnikih z embalažo in steklom. Na pravilnost odlaganja odpadkov Blaž tudi opominja občane in jim deli obvestila. Da ne govorimo morda še tiste ljudi, tiste občane, ki si s temi splošnimi pristopi, splošnimi obvestili nismo dotaknili, jih nismo nagovorili in zato smo v bistvu se odločili za tak nekoliko bolj oseben, bolj neposreden pristop. Pogosto ljudje tarnajo, da je premalo zabojnikov za ločevanje odpadkov, je še povedal Blaž. Ko smo pa se spustili v temeljitejše analize, pa ugotavljamo, da prostora v bistvu je dovolj, samo da ljudje ne izkoristijo vse te prostore v zabojnikih, ne, ker niso odpadki pravilno ločeni. Ne. In se hitro napolnijo. Jaz stanujem v bloku in poznam to situacijo zelo dobro. In kakšna je? Zelo slaba. Slabo ločujejo odpadke. Ločujete odpadke? Če ja, zakaj je to pomembno, če ne, zakaj ne? Ja, ločujemo, ker pač zelo pomembno imamo čist svet, čisto okolico okoli sebe. Bi mogli ljudje se malo bolj posvetiti temu, da bi rešili ta problem, svet. Ločujemo doma. Zakaj je to pomembno? Za naravo, za vse. Ker nekaterim se to ne zdi pomembno, ne? Ja, meni se, naprimer, zdi. Na področju varovanja okolja je potrebno predvsem ozaveščanje, podarja direktor komunale Gregor Klemenčič. V prvi fazi, še enkrat podarjam, bo nadzor s strani komunale, ker komunala kaznovati ne mora. Naš namen je, da obveščamo in ozaveščamo ljudi. Če na najbolj kritičnih območjih ne bo premikov, pa sledijo nadzor z inšpekcijo in temu ustrezne posledice, dodaja. Do 13. oktobra poteka nacionalna preventivna akcija Agencije za varnost v prometu za večjo varnost pešcev Bodi viden, bodi previden. Danes so na več območjih v Novem mestu policisti in predstavniki drugih ustanov, povezanih z varnostjo udeležencev v prometu, opozarjali pešce na varno obnašanje v prometu. Pešci morajo hoditi čez prehod za pešce, ne? Ja, če so seznanjeni s temi za boljšo vidnost vsaki enocevni. Hvala. Izvajalci akcije so bili pozorni predvsem na tiste, ki so prečkali cesto zunaj prehodov za pešce. Smo opozorili pešca prijazno ter ga opremili tudi s temi odsevnimi trakovi. Lahko opremimo tudi vas, ne, da boste dobro vidni. Kot vidite, se trakovi lepo zaskočijo. Zato so uporabni tudi pri večernem teku. V zadnjih 10 letih je sicer v prometnih nesrečah na območju policijske uprave Novo mesto umrlo 10 pešcev, 58 je bilo hudo poškodovanih. Največ nesreč z udeležbo pešcev se zgodi jeseni in pozimi, ko so dnevi krajši, vidljivo slabša, ceste pa spolske. Zato je pomembno nositi svetlo oblačila in odsevna telesa. Prav tako... Preden stopijo na prehod za pešce, da preverijo, ali bo lahko vozilo, ki prihaja varno ustavilo in jim bo s tem ogrožalo, da uporabljajo izven naselja pravo stran in smer, hoje. Predvsem skupine mladih se pogosto drenjajo na pločnikih in cestah. Veliko krat se zgodi pred šolo tak dogodek in mislim, da to ni v redu, saj nevarnost preži na vsakem kotičku.
V akciji so sodelovali tudi člani Združenja šoferjev in avtomehanikov. Problem so glavno tam mlajši, ker ko je zelena luč, smer za odprti prehod, se jim nikamer ne vodi, tako počas, ne ve, bi dolgo dal naprelnje. Brško ne, pa jim pozornost od prometa odvrača tudi uporaba mobilnih telefonov. Pred dvema letoma in pol sta občina Trebnje in Svet krajevne skupnosti Velika Loka združila moči in pristopila k pripravi projekta za ureditev gozdnih cest Velika Loka Mlačne in Pluska Mlačne. Danes odseka skupaj z gozdno potjo sestavljata krožno pot, dolgo 5 km in pomembno z več vidikov. Ureditev gozdnih cest največ prinaša lastnikom gozdov in okoliškim kmetom, ki so prišli do urejenega in varnega dostopa do svojih zemljišč, pravijo v krajevni skupnosti. Druga pridobitev se mi zdi je ekološka, se pravi, da imamo urejeno pot, po kateri se vozi, vse ostalo ohranjamo, ker ohranjati naravo tako kot je, gozd tako kot je, je naša po moje prioriteta. Ker so z ureditvijo prišli do krožne poti, je ta postala priljubljena za rekreacijo. Že dolgo časa smo z zavidanjem pogledovali preko meje, kako imajo to namerni. Zdaj imamo pa tudi tako pohodno pot tudi mi. No, v principu je to gozdna pot. Ne? In vendar pa čim več sinergije v prostoru, tem boljše. Ne? Ureditev gozdnih cest je stala približno 125 000 €. 25 000 je prispevala krajevna skupnost, po 50 000 pa je šlo iz občinske in državne oziroma evropske blagajne. Sigurno pa je en del sredstev, ki jih je občina pridobila iz naslova ukrepov programa razvoja podeželja, prispevalo k temu, da so na lažji način, učinkovitejši način uspeli narediti to investicijo. V krajevni skupnosti načrtov s potjo ne manjka, saj si želijo, da bi postala rekreacijsko-poučna pot, primerna za vse generacije. V Češči vasi pa smo se prepričali, da nemški bokserji veljajo za posebno pasmo. 15. Open Box festival je tako zopet privabil urejce in ljubitelje teh psov z vseh koncev Slovenije. Gre za pasmo psov, ki morda na zven zgledajo nevarno, v resnici pa so dobrovoljni veseljaki. Vzreja nemškega bokserja je zahtevna zadeva, kompleksna, je paze treba na ogromen enih stvari. In vzreditelji strmimo k temu, da bi vzredili čim bolj tipičnega psa, čim bolj po standardu. Igrivi, radoživi, poskočni, nekaj, kar za psa ni ravno najboljša pa najlepša značilnost, niso ravno najbolj vogljivi, ampak se jih pa da lepo izšolati. Sam so zelo samo svoji, klovni, skratka klovni. Dajte klovna vzgojiti, če ga lahko. Festival je namenjen druženju, ima pa tudi nekaj tekmovalnega pridiha. Pse je ocenjeval priznani italijanski strokovnjak Stefano Bartolini. OBF je družabno srečanje, ki se je začelo 15 let nazaj na enem forumu. In na tistem prvem sem bil jaz, sicer že bokseraš, ampak nisem razstavljal. Praktično na vseh sem do zdaj prisoten, mislim, da na enem ne. Ja, prijetno druženje, srečaš ljudi, pogledaš lepe pse in se družiš. 15. izvedba festivala je bila za vse vpletene nekaj posebnega. Začelo se čisto običajen piknik, prej smo se bokseraši srečevali, brez psov pa smo rekli, če smo že bokseraši, dajmo se srečevati s psi, pa smo naredili pol še tako srečanje z mičkem ocenjevanja. Potegnili smo tudi bele pse, kar je bilo sploh zanimivo in smo bili prvi v Evropi, ki smo to naredili. Ponosni so tudi na dejstvo, da je v Sloveniji vedno več lastnikov nemških bokserjev, ki odlično opravljajo večino pregovorno pasjih opravil. Le hišo pazijo bolj slabo, saj bi tudi morebitne vlomilce prej pozdravili z mokrim poljubom, kot pa jih odgnali. Ne samo pasjih ljubljenčkov, jutri je svetovni dan vseh živali, ki je namenjen ozaveščanju o njihovi vlogi v našem življenju. Hvala za pozornost in prijeten večer.